Jujo, današnji video bom namenila nakitu. Dobila sem zelo zanimivo vprašanje moje bralke, Ane, ki je rekla, imam stilsko dilemo in sicer kako nositi nakit. Ali lahko mešam različne kovine med sabo, recimo rekla je, da ves čas nosi zlat prsten, ki je poročni, ali lahko zdaj zraven tudi mogoče še kakšen iz drugega materiala ali pa na drugi roki. Potem jo zanima, ali morata biti verižica, uhani, zapestnice, vse iz iste kolekcije, lahko meša, kdaj ni vsega preveč, kdaj je vsega ravno prav in tako naprej. Super vprašanje, Ana, hvala ti. Nakit je res ena taka zelo obširna tema, danes bom poskusila mogoče obdelati najbolj ključne točke. Zame je nakit zelo pomemben sestavni del celotne kombinacije oziroma outfita. Se mi zdi, da ni nobena oblačilna kombinacija čist zaključena brez nakita. Seveda je pa nakit lahko najrazličnejši. Zdaj za poslovno modo se izogibamo nekim velikim, zelo krasnim, zelo žvenketajočim takim bižuteriji. Takim hecnim kosom nakita, ampak se bolj zadržimo pri drobnih kovinskih zadevah. Če smo bolj tako outgoing, če imamo kakšen kreativen poklic in tako naprej, potem pa seveda lahko nosimo v bistvu tako rekoč skoraj karkoli, samo da nam pristaja po karakterju, po barvi pa po velikosti. A ne? Zelo pomemben point tukaj je, da ne bo nakit velikostno usklajen z nami, ne bo v proporcu. Ne? Primer, recimo ena velika ženska, ki jo je veliko skupaj, visoka, malo močnejša, lahko prenese tudi dosti večje, bolj opazne kose nakita, ker bodo v proporcu z njeno postavo, z njeno pojavo. Nasprotno, neka zelo majhna, drobna ženska bo hiter zgledala, kot da je vsega preveč, če bo imela zelo par različnih kosov opaznih nakita. Je pa res, da to lahko zdaj tudi en statement look. Recimo Italijanke, vsi vemo, imajo ful rade ogromno kosov nakita na sebi, Italijanke so pogosto majhne, drobne, suhe, ampak to nekako kar deluje. Ne? Samo mora iti potem, bi rekla, v korak z vašim karakterjem in vi morate znati potem to tudi nositi. No, zdaj, kar se tiče različnih kosov nakita naenkrat, bom kar govorila iz svojega primera, ker mi je tako najlažje. Torej, jaz imam tudi vedno na roki poročni prsten in na drugi roki imam vedno tri prstane, zato ker mi zelo veliko pomenijo, vsi so zlati in vsakega sem dobila po rojstvu enega od najinih otrok, od mojega moža Jurija. In te prstani, jaz se od njih pač ne ločem in mislim, za spati jih nimam gor, ampak če grem od doma brez njih, se počutim gola, a ne? Tako kot brez parfuma recimo ali pa brez šminke. Torej, to je ena stvar, ki jo nosim. Zdaj, če takole malo približam roko, upam, da se bo videli. Te moji prstani so iz različnih kovin, torej en je zlat, dva sta zlata, s tem, da tale recimo ima že v osnovi kombinirano bero pa rumeno zlato, tale pa celo iz rožnatega zlata. A ne? In jaz sem namensko, takrat, ko so zbirala te prstane, ker sem imela pri tem pač vso besedo, sem si namensko želela take iz različnih kovin, zato ker mi je zelo všeč, če se na tak subtilen način različne kovine med sabo prepletajo. Zdaj, če imamo nakit zelo blizu obraza, to velja recimo za ogrlice ali pa za uhane, se zdi meni osebno zelo pomembno, da je ta nakit ta pravega tona za nas. Torej, v odvisnosti od tega, a je naša polt hladen ali topel podton, je tudi odvisno, a nam bolj pristajajo hladne kovine s hladnim ali pa s toplim podtonom. Recimo, moja polt ima topel podton, zato bom pri obrazu vedno nosila rumeno zlato. A ne? Rumeno zlato ima topel sijaj. Medtem ko srebro ali pa belo zlato ima pa hladen sijaj in bolj pristaja tistim, ki imajo hladen, bolj modrikast podton polti. No, jaz imam uhančke pač zato, ker imam lukence v ušesih in brez uhanov skor da ne grem v doma, celo kadar športam si dam kakšne take neopazne gor. Je pa res, da so moji uhani večinoma taki zelo drobni, zelo neopazni, samo malo zlati in v ta namen imam pa različnih uhanov, ki jih zelo rada nosim, recimo teli tudi so taki listki, perlice, takele čist drobčkane ali pa recimo teli z žadom, s kamnom žadom, a ne, pa zlato okrog. In ker so te uhani, pa te, ki jih imam zdaj v ušesih, recimo vsi zelo taki neopazni, drobni, se res samo malo posvetijo v ušesih, se mi zdi, da lahko zraven dam tudi kakšno malo bolj opazno ogrlico. Namreč jaz imam opazne ogrlice zelo rada za določenim kombinacijam, pač rada jih nosim. In te drobni uhani mi omogočajo, da tudi ogrlice zraven čist lepo paše. Recimo, to je ena taka zimska, jaz upam, da se vidi. To je ena taka zimska, ki jo imam zelo rada, potem recimo takale, a ne? Je pa res zanimivo, da ponavadi izberem tudi statement ogrlice, ki imajo rumeno zlato zraven vključeno. Ne vem, pač
Odkar, torej že dolg časa, odkar poznam svoj barvni tip, pač gledam in izbiram tiste stvari, ki mi najbolj pristajajo, ne? Logično. No, recimo, ta je tudi taka, da gre komod k neopaznim uhančkom. Danes, recimo, bi komod dala gor tole v grlico. Oziroma, sem jo prej pred snemanje videa celo imela gor, pa sem jo zdaj le dala dol, zato da vam pokažem. Ne? Vidite, da je taka opazna, se je na zlato sveti, malo na modrikasto, se prav paše k obleki, hkrati pa te drobni uhani zraven čist nič ne motijo. Zdaj, edina stvar, kadar jaz nosim prav srebro pri obrazu, je recimo takale dolga ogrlica s takim jantarnim obeskom. To je zelo stara, mi veliko pomeni, mi jo je mami dala, pa njej njen oče, tako da res ima tako sentimentalno vrednost. Torej, to je pa taka dolga ogrlica, ki takole nizko pride. In zato, ker je ta kamen jantarne barve, ki je ena mojih dobrih barv in mi pristajajo, potem recimo, da naredim izjemo in pristanem na to, da dam srebrno ogrlico gor. Drugačno načeloma pa kot rečeno, srebra niti ne maram. Ne? Dlje kot smo stran od obraza, se prav roke že ne vplivajo toliko, a je kovina zdaj ta prave barve za nas ali ni. Dobar, potem recimo, kar se tiče ur. A ne? Ure imam jaz tu zelo rada in nisem nikoli brez njih. Zdaj za poleti nosim takole belo uro. Zelo rada imam pa, bi rekla, take malo večje, malo bolj moške, včasih celo malo bolj športne ure, ker se mi zdi, da malo razbijajo. Tudi, če sem malo damsko oblečena, se mi zdi tak hecen, zanimiv kontrast. Ne? In kadar želim neutralno, pa tako najbolj bi rekla profesionalno uro, zberem pa tole spet zlato iz rumenega zlata. No, k uri z lahkoto zraven skombiniram tudi še kakšno tako drobno zapestnico. To mi recimo zelo všeč. Takole. Za na globoke izreze, recimo za na globoko odpete bluze ali srajčke, mi je pa zelo všeč kakšen tak subtilen zlat medaljonček, da se samo takole malo posveti. To tudi zelo rada nosim in tudi vedno zberem rumeno zlato. Kar se tiče zapestnic, zapestnic niti nisem neka ful fenica, kot rečeno jo nosim vedno takole zraven ure na eni roki, za na drugo roko pa bolj redko zberem zapestnice. In zdaj recimo, da bom izbrala neko zapestnico, ki je spet taka zelo poseben kos, tak malo bolj statement, a ne? Se vidi vsekakor na roki in tako, v tem primeru nikakor ne bom zbrala zraven še ene opazne ogrlice, ne? Ker se mi zdi, da mora biti nakit na outfitu uravnotežen, pač ne sme biti vsega preveč. In tukaj se bi pa kar držala tega, kar je rekla Coco Chanel, predno greš v doma, se še enkrat poglej v gledalo in vzemi eno stvar stran. Se pravi, pa bo ravno prav. Ne? Pri nakitu, če si v dvomih, a je malo preveč, pol verjetno je in je boljš, da kakšno stvar stran vzameš. No, potem imamo pa seveda še komplete nakita. Ne? Tako, ko hodim po domovih, pa ko mi ženske pač odprejo vrata svojih omar, vidim, da imajo doma ogromno takih čudovitih setov, torej recimo, da je komplet za pestnice, ugrlice, zdaj govorimo o bižuteriji, ne? Komplet za pestnice, ugrlice, komplet uhanov, ugrlice ali pa vsega trojega in dostkrat vprašajo, a ne to nosijo skupaj ali ne. Zdaj, seti kot taki so lahko zelo, zelo nobel. Ne? In jaz recimo imam tipično en takle setek, takelih uhančkov visečih in takele ugrlice, ki zelo lepo paše skupaj, ampak ga dam istočasno oboje gor res samo bolj tako za posebne ali pa za malo bolj elegantne priložnosti. Mnogo raje pa te stvari nosim posebej, se pravi ali uhančke v ušesih ali takole ugrlice okrog vratu. Ne? Torej, ti seti so vedno en tak zelo, bi rekla, močen look, tak statement in mora se tudi preostanek outfita zdaj ujemati s tem. Recimo, tipičen primer, mala črna obleka za zvečer ali pa mala temna modra, ne? Če črne ne malate, ki je lahko zelo minimalistična in ostavna, pa greste zvečer nekam na eno nobel priložnost, date zraven visoke pete, kompletek, ne vem, uhanov in ugrlice, ene lepe žive barve in bo to čudovito izpadlo. Ne? No, kaj se mi zdi še pri nakitu pomembno, je to, da malo pazimo, da, da se ne tepe, bi rekla, s teksturami naših oblačil. Recimo, da je obleka ali pa nek zgornji del že tukaj vzgori zelo tak okrašen, da ima kaj pošito, kakšne bleščice, perlice, ali da je taka čipka, ali da je tak zelo zanimiv, asimetričen ovratnik, dvignen, kaj takega. No, v tem primeru bi se jaz izognila nekim tudi velikim kosom nakita okrog vratu. Zelo lepo je videti recimo na spete lase, če imate kakšno posebno priložnost ali pa če pogosto nosite spete lase, je pa recimo zelo lepo videti dolge viseče uhane. A ne? Dolgi viseči uhani podaljšajo, bi rekla, vizualno linijo našega vratu, a ne? Ker vlečejo pogled takole, bi rekla, navzdol, zato vizualno naš vrat zgleda daljši, bolj slog, bolj eleganten. Tako da za na spete lase so takeli viseči uhani lahko tudi zelo lepa, zelo primerna izbira.
dajte izbrati prave barve kovino spet ali pa prave barve kamenčke, ne, da, zato da bojo poudarile vaše oči, vašo polt. No in v tem primeru bi se jaz tudi izognila neki zelo taki izraziti, okrasni ugrlici. Pa še ena pomembna stvar tukaj, če ravno govorim o nakitu, je tudi to, pomembno je vzeti v obzir velikost vaših prsi. A ne? Tiste ženske, ki imate majhne prsi, ki ste tukaj bolj ploh, kot se temu reče, si lahko vse sorte prvošte in vas ne skrbi, kje točno se zdaj ta ugrlica konča. A ne? Če želite podaljšati svoj vrat, če ste tukaj malo močnejši, mogoče tudi v ramena in tako, je fino, da zberete malo daljše ugrlice, ki bojo spet, bi rekla, vizualno vlekle pogled navzdol, zato boste zgledali ožje in višje. Je. Če pa so prsi zelo velike, potem bi se pa na vašem mestu izognila te dolžini, ki sega ravno, bi rekla, čez vaše prsi. Zato, ker da se vam potem takole obesek, ko se ve premikate, vozi iz ene joškice na drugo, a ne, ni lepo in se ne boste dobro počutile. Tako da za zelo velike prsi zberemo ali nekaj, kar je malo više, se pravi recimo te krajše ogrlice, ki pridejo takole malo pod vratom, ali zberete obesek, ki bo tako dolg, da bo spet že tik pod prsmi prišel. A ne? To je pa lahko zelo lepo in je zadnje čase tudi zelo moderno in veliko tega videvam po trgovinah. Tako, to je bilo nekaj kratkega, no niti ne tako kratkega na temu nakita. Jaz upam, da je tole pomagal in Ani, ki mi je zastavila vprašanje in tudi marsikakšni drugi ženski. Drugič pa debatiramo o čem drugem. Hvala za ogled, polajkajte, če vam je bilo všeč in se vidimo. Adio!